Po poročilu Business Insider, kar 80% podjetij že uporablja ali načrtuje uporabo pogovornih botov do leta 2020. Za boti lahko podjetja odpravijo največjo težavo spletnih strani. To pomeni, ko uporabniki pridejo na spletno stran in jo zapustijo, potem pa podjetja sploh ne vedo, kdo so bili in izgubijo tako tudi stik s potencialno stranko. Pogovorne bote trenutno že uporabljajo znana podjetja. Naprimer, Disney, H&M, eBay, CNN in tako naprej. V Sloveniji zaenkrat zelo malo podjetij uporablja pogovorne bote. In v nekaj letih se bo to sigurno spremenilo. Kaj sploh je pogovorni bot? Pogovorni bot je računalniški program, s katerim lahko uporabniki komunicirajo. Preko spleta ali posebnih platform. Naprimer, Facebook Messengerja, Slacka, Skypa in tako naprej. Boti so uporabni v nešteto dejavnostih. Naprimer, ko se odločate, ali greste na neki izlet, pri vremenu, pri izbiri oblačil, določenih novicah, ki jih iščete, naprimer o podjetništvu, odgovorih na najpogostejša vprašanja, pri učenju in tako naprej. Konkretni primer uporabe bota v praksi je, ko želite kupiti, naprimer, obutev v spletni trgovini, ki ponuja obutev. Ena opcija je, da greste na njihovo spletno stran in poskušate najti to obutev. Druga, lažja opcija pa je, da botu napišete točno, kaj želite in vas bot bodi si preusmeri na to spletno stran ali vam omogoča lažjo izbiro, da pridete do želenega cilja. Torej, če bi za isto iskanje uporabili pogovornega bota, bi vam lahko že za nekaj vprašanji povedali, kaj točno iščete in bi vam pogovorni bot točno povedal ali vas celo preusmeril direktno na njihovo podstran, kjer lahko to najdete, kar iščete. Pogovorni boti so torej trend, ki bo prišel v Slovenijo. Nadomestili naj bi tudi aplikacije. Saj uporabnikom ni treba klikati na gumbe, tako kot je to potrebno na spletni strani ali aplikaciji. In tudi mi, moje podjetje, je začelo s pogovornimi boti za slovenski trg. O tem vam več povedal v nadaljevanju. Botu lahko uporabnik postavi vprašanje, ki uporabniku pomaga izboljšati uporabniško izkušnjo. Kot sem že omenil, so boti uporabni tudi na drugih platformah, naprimer Slack, Skype in tako naprej. Torej, odprl sem prvo slovensko podjetje, ki se imenuje pametnibot.si, ki ponuja pogovorne bote za spletno stran in Facebook. Z mednarodnim zastopstvom Tars iz Indije. In če vas zanima več informacij, predlagam, da me kontaktirate in pomagali vam bom postaviti pogovornega bota in tako boste bili pred konkurenco. Hvala za vašo pozornost.